Robert Kranjec ima 5 točk prednosti pred Kohom. 5 točk, tule robi, ko bi mu še enkrat uspel polet, recimo tam okrog 198 metrov, bi bilo to dovolj, morda celo za zmago. Tu je odrinil Robert Kranjec silovito. Kako daleč bo poletel Robert Kranjec? To bo odličen polet Roberta Kranjca. Odličen polet Roberta Kranjca. Ali bo prevzel vodstvo? 200 metrov, mislim, da je Robert Kranjec je na prvem mestu. Izjemne ocene je dobil, 19,5, 4x19 in Slovenija ima najmanj drugo mesto. Robert Kranjec v tem trenutku vodi. To je res fantastično. Po eni zmagi v Kusamu, v petih, tretjih mestih ima danes najmanj drugo mesto Robi Kranjec. Kranjec, Koh, Hajek, prva trojica. Točno 200 metrov je poletel Robert Kranjec, fantastično torej. Končno Slovenija, poglejte Matjaža Zupana, kako se veseli temu uspehu Robija Kranjca, ki seveda vodi 3 točke in 3 desetinke pred Kohom in Hajekom. Sedaj pa čakamo na odgovor Simona Amana. Točko prednosti je imel pred Kranjcem, sedaj bi mu privoščil polet recimo 199 metrov. Simon Aman, vodeči v svetovnem pokalu, visoko je prišel nad hrbtišče letalnice. In mislim, da je krajši od Robija. Mislim, da bo Robert Kranjec zmagovalec. Samo počakajmo še na dolžino tega leleta. Če je manj kot 200 metrov, pa točno 200 metrov. Jej. Ocene pa nekoliko nižje, točko in pol bo dobil in mislim, da je Robert Kranjec zmagovalec. Robert Kranjec, mislim, da je zmagovalec tekme za svetovni pokal. Za približno pol točke bo premagal naš Gal Amana danes. 4x18,5, 1x19 je dobil Simon Aman. Čakamo na končne rezultate. Robert Kranjec pa mislim, da je zmagovalec. Ja, to je res fantastično. Robert Kranjec, kot kaže, je zmagovalec tekme za svetovni pokal. Počakajmo na rezultate, še na tale zadnji skok. Na zadnji skok Amana in dolgo vlečejo sedaj tole ocenjevanje. Slovenija ima, mislim, da 29. posamično zmago v svetovnem pokalu. Skupno 87 stopničke bodo to. Kako sem ga čutil že včeraj in na prvem mestu je Robi Kranjec za tiste pol točke, ki sem mu jo napovedal. Bravo, bravo, Robi Kranjec. To je tudi eden mojih reporterskih vrhuncev, prav gotovo. Robert Kranjec je zmagovalec. Drugi Simon Aman. Na tretjem mestu je Martin Koh, četrti Hajek, peti Švirencauer in tako naprej. Dva Slovenca, Mešnar 23, Damjan 27, toda Robert Kranjec je danes na prvem mestu. Ha, to bo veselica v našem taboru. Dajmo si duška, gledalke in gledalci, ljubitelice in ljubitelji smučarskih poletov. Fantastičen dosežek, druga slovenska zmaga na Kulmu po Peterki. Pred 13 leti je danes junak, tule ga vidimo, Robert Kranjec, Slovenija. Fantastično, fantastično. Torej, šport nas ponovno preseneča in nam daje najlepša darila, spoštovane gledalke in gledalci. Jutri je še en dan in prepričan sem, da bo tudi jutri Robi poizkusal, tako kot tudi danes, doseči vse, kar se da. Fantastična zmaga, njegova druga zmaga v svetovnem pokalu. Pokusa mu pred 4 leti sedaj, najboljši na poletih na Kulmu. Druga slovenska zmaga na tej letalnici in pa seveda tudi druga zmaga v zgodovini tega športa, te panoge, ki je bila rojena sredi 30 let v naši planici, danes pa Slovenija na samem vrhu.